Lepo pozdravljeni. Zdaj pa mislim, da smo že vsi v tem prazničnem času že dobili mačkan tistega počutka, zdaj se pa počas bliža Božič, zdaj se pa počas bliža tist lušten čas, ki smo ga celo leto čakali, ki se lahko malo sprostimo, ki se lahko malo vdahnemo, ki si naberemo moči za naslednje leto. In jaz bi rad izkoristil to priložnost za to, da se zahvalim v prvi vrsti tistim, ki nas redno podpirate, ki nam sledite, ki gledate, kakšne stvari ustvarjamo in s tem spodbujate tiste ljudi, ki so verjetno tudi med vami ali pa ste to lahko vi, da nam zaupate izdelati vaš projekt, ali je to vrtna hiška, ali je to ograja, terasa, kompletna ureditev vrta, kakorkoli, ker to je neke vrste naše poslanstvo. Mi želimo izražati to kreativnost na vrtu zato, ker s tem verjamemo, da poskrbimo za kvalitetno bivanje v sožitju z naravo. To je pa v bistvu tudi naše poslanstvo. In v tem času bi zelo, zelo rad, da se spočijemo, da si naberemo tiste moči, ki jih bomo pol celo leto potrebovali, ker za nami je bilo zelo zanimivo leto, pa še bolj zanimivo leto je pred nami. In želim vam lep Božič, lepe praznike. Hvala za podporo še enkrat. Se vidimo. Čau, čau.